Živjo! Danes ti bom predstavil opcijo A1 Play. Opcijo, ki ti omogoča, da vse svoje najljubše vsebine prenašaš neomejeno. Izberi A1 Play Music za neomejeno poslušanje glasbe. Prenašajo prek aplikacije Apple Music, Tidal ali Deezer in ne porabljaj svojih zakupljenih podatkov. Dobro, ne? A1 Play Video ti omogoča, da gledaš videe z interneta brez Wi-Fi-ja. Neomejeno lahko prenašaš Netflix, A1 Now, HBO Go in Mobia TV. Če izbereš A1 Play Social, lahko na Facebooku, Instagramu ali Snapchatu neomejeno objavljaš fotografije. Z opcijo A1 Play Chat pa neomejeno klepetaš v Facebook Messengerju, WhatsAppu ali Viberu. Izbereš lahko eno izmed opcij, narediš kombinacijo večjih ali pa izbereš A1 Play Mix, ki vključuje vse opcije. Za vklop pošlje SMS na 4040 s ključno besedo video, music, social, chat ali mix. Pokliči 040 40 40 40 ali pa se oglasi na kateremkoli prodajnem mestu A1. A lahko to pojem zdaj, ker res dobro izgleda.